Ja kot prvo bi rada čestitala Hitu za dobro igro. V bistvu, kaj narečem, mi smo se pač borile, kolikor smo se lahko, pač Hit je toliko močnejši in višji od nas, tako da upamo naslednjo sezono, da bomo malo spremenili način igre, v bistvu malo bolj borbeno in da bomo pokazali pač, da smo boljše, kolikor smo zdaj. Pa vseeno, na koncu četrto mesto v državnem prvenstvu, po nekaj sezonah ste se tudi uvrstili v končnico. Kako ste zadovoljni s celotno sezono? Ja, bom rekla, mi smo si zastavili cilj pač na začetku sezone za četrto mesto, ne, to smo dosegali, smo uresničili, smo res zelo zadovoljni, ker smo se res trudile po vseh najboljših močeh. Mislim, glede na to, kaj se vse dogajalo, ne, v kadru igralk in vse to, ne, v bistvu, kako so igralke odhajale, in smo na koncu ostali zelo manjšini, bi se temu rekla, ne, smo res zadovoljni.